Spoštovani partnerji na projektu, dragi gostje, naši bodoči prijatelji, dobrodošli in pa pozdravljeni v Tržiču. Veseli in pa zadovoljni smo, da nas je povezala in združila zgodba starih mestnih jeder, propadajoče industrijske dediščine in da vsi živimo v krajih, ki jih imamo neskončno radi in iz njih želimo narediti nekaj več. Prepričan sem, da ker je v slogi moč, skupaj znamo, hočemo in zmoremo, izmenjali bomo izkušnje, prakse in na koncu, tako kot sem omenil v začetku, postali prijatelji, ki bodo za ljudi, ki živijo v naših krajih, naredili nekaj več, nekaj boljšega, da bo vsem skupaj jutri na ponosni dediščini še lepši. Tole je naš prvi stik zaradi korone in viroze. Pozdrav preko videotehnike. Časi so posebni, ampak prepričan sem, da se bomo pa tekom projekta srečali in spoznali tudi v živo, tako v našem kraju, kot tudi v vaših mestih in zato seveda izkoriščamo zdaj sodobno tehniko, video povezave, na koncu pa s tem, ko skupaj za eno mizo nazdravimo, zagotovo postavimo piko na i in tako kot pravi projekt Trail v življenju drugega in pa v razvoju naših krajev pustimo neko trdno in močno trajno sled. No, seveda v 6 desetletjih človek vidi in doživi marsikaj, ampak tisto, kar nas zagotovo zaznamuje od mesta, ki je bil eden od industrijskih centrov v nekdanji Jugoslaviji z nekaj tisoč zaposlenimi, kjer so v mesto vsak dan iz ostalih krajev Gorenjske za več kot 10 avtobusov pripeljali ljudi na delo, kot mesto, v katerega so prihajali s trebuhom za kruhom zaposleni iz nekdanje Jugoslavije, ker je ob 2, ko so se tovarniška vrata zaprla, po ulicah in hodnikih v trenutku šlo 3-4 tisoč ljudi, smo seveda z osamosvojitvijo, z izgubo jugoslovanskih trgov, z propadom delovno intenzivnih panog postali povsem drugačno mesto, mesto, v katerem je manj gneče, mesto, v katerem industrija in tovarne niso več tako pomembne, ampak vsak dan bolj postaja pomemben Tržič kot naše bivališče, kraj, kjer radi, lepo in dobro živimo, kajti preprosto nimamo onesnaževalcev, obdaja nas čudovito naravno okolje, smo ena večjih slovenskih občin po površini, tole, kjer smo danes, je v bistvu samo gosto naseljeno predverje, predmestje, za nami pa rekel obsežno prostrano območje čudovitih karavanških planin, Dovžanova soteska, kraljestvo kamna, vode, divjih živali in res lepi smo, lepo bivališče in ponosni smo na kraj, kjer smo radi doma. Zgodba o nastanku Tržiča govori o tem, da so enkrat ljudje tam gor pod Albelem živeli, rudo so kopali in tam gor pod Albelem je živel tudi en kovač Jaka, ki je imel enega majhnega pa prav švoh petelina. Jaka je druga petelina futrov, petelen pa ni hotel zrast. In je prišla enega dne mem njegove bajte ena stara pa prav pukvasta baba. Je rekel, coporenca je to. No bom prašal, koga ni naredim s tmo petelinam, da bomo bolj hitro gor rasel. In seveda ta baba mu pove, koga ni naredi, eno štupo mu dava, je rekla, da ne 100 štupo petelina vsak dan fejs na štupa, pa bo pa že rasel. In res ta petelen rase in zrase, pa mu je pa temu kovaču enega dne šel gor na Košuto, se tam pred eno vukno ustavil, pa v tisto vukno znesel en velik jajc. Ta jajc se je gril tam na soncu in čez nekaj cajta se je iz tega jajca zlezel zmaj. Zmaj je tam na gor poskočil enkrat, pa dvakrat, pa trikrat in takrat, ki je sta tretjič poskočil, se je iz tiste gore kvas usul. Ljudje, ki so spodaj živeli, so paltel
In pravijo, da tisti, ki so bili malo bolj korajžni, so se v Tržič, tle, ko smo mi zdaj ustavili, so naredili tle nove bajte pa delavnice, a niso bili pa malo bolj prestrašeni, so pa še naprej leteli, pa se šele v Krop ustavili. In zato ne bi bila Kropa majhen tudi Tržič podobna. In to je ta zgodba o nastanku Tržiča, ki ni tako strte zvita, kot se mogoče sliši, ni samo neka pravljica. Dejansko so najstarejši podatki o Tržiču tam gor, pod Ljubeljem. In tudi ime Tržič pomeni etimološko gledano, da gre za novi trg. Torej, stari trg je bil tam gor pod Ljubeljem, potem je pa nastal ta novi trg. V nemščini je tudi zmeraj pisan kot Neumarktel. Tudi kaže, da gre za to. To bi prevedali novi mali trg. Prve podatke o Tržiču imamo iz 13. stoletja, ampak ne o Tržiču, ki je tukaj, ne to, kar danes poznamo kot Tržič, ampak prvi podatki so iz Podljubelja, torej starega Tržiča. Pod Ljubeljem je bila očitno neka naselbina, prostor je bil pomemben zaradi prometne poti čez Ljubelj, ki je povezovala Jadran z osrednjo Evropo. To je bil najpomembnejši prehod in najkrajša pot, ki je povezovala ta dva prostora. In ob tej poti so se razvijale mnoge stvari, seveda trgovstvo se je razvijalo in tako je nastal tudi Tržič. Tržič kot trg se prvič omenja oziroma je bil razglašen za trg takrat, ko je Kolumb odkril Ameriko, torej 1492. leta. In od takrat naprej se v Tržiču razvijajo številne obrti in Tržič, tudi današnji prostor Tržiča, najbolj te obrti zaznamujejo. Prvi so bili kovači, ki se najintenzivneje razvijajo, izdelovali so zelo različne stvari, od žebljev, bakrene posode, drugih železnih izdelkov, v zadnji fazi predvsem kose, srpe in kmečko orodje. Potem se pa druge stvari tudi razvijajo, recimo usnjarska, nogovičarska, tekstilna, čevljarska in številne druge še tudi. Če bi izbiral lokacije, kam bi vas peljal kot turista, mislim, da dve stvari ne bi izpustil. Eno je Dovžanova soteska, torej soteska nad Tržičem, ker je en tak lep naraven biser, kamor se je vredno sprehoditi. Druga stvar je pa kulturna dediščina na vsak način v Tržiški muzej. Tukaj so stvari, za katere se mi zdi, da je prav, da jih nek turist ali pa nek prišlek v Tržič, ki pride v Tržič, spozna, si jih ogleda in na nek tak prijeten način se sreča z dediščino in z načinom življenja Tržičanov v preteklosti. Če se navežem že na sam projekt Trails, ki preučuje zapuščena industrijska območja v alpskih dolinah, je tudi Tržič eden izmed teh primerov. Pred stoletjem je bil Tržič eno izmed tehnološko bolj naprednih mest celo v Evropi, potem pa seveda za družbenimi in političnimi spremembami je prišlo do pešanja, kar pomeni, da se je veliko nekdanjih industrijskih in poslovnih prostorov izpraznilo. In te posledice čutimo tudi danes v Tržiču. Kar zadeva revitalizacijo nekdanjih industrijskih kompleksov, mislim, da je potrebno v nadaljevanju zgodbo postaviti tudi v širši kontekst razvoja celotne občine, naprimer na eni strani starega mestnega jedra, potem somestja in tudi zalednih naselij, ki so številčnejša s prebivalstvom. Potrebno je razumeti celoten kontekst in koncept razvoja, tako z urbanističnega vidika, kot tudi družbenega in vsebinskega vidika. Tako imamo na primer odprto vprašanje, kaj se bo zgodilo z nekdanjim objektom tovarne Peko in z drugimi pomembnimi objekti v samem starem mestnem jedru, recimo Peko Pur, kjer že razmišljamo na primer o vzpostavitvi knjižnice. Ena izmed pomembnih točk pa je tudi grad Neuhaus, ki bdi nad samim starim mestnim jedrom in je potreben revitalizacije. Revitalizacije pa ne razumemo zgolj v smislu obnove, temveč tudi s tem, da se bodo zagotovile ustrezne vsebine, programi in življenje. Mogoče en lep primer revitalizacije oziroma začetka revitalizacije teh nekdanjih industrijskih objektov je
industrijski kompleks bombažne predilnice in tkalnice, kjer smo pred nekaj leti skupaj z zasebnimi lastniki pričeli z samim postopkom. Leta 2015 naprimer, smo pristopili k pripravi konzervatorskega načrta in občinskega prostorskega načrta. Leta 2016 pa je občina Tržič tudi lastniško vstopila na področje, in sicer z namenom zagotovitve komunalne in poslovne infrastrukture, se pravi cesta, vodovod, kanalizacija. Predlani smo porušili tudi enega izmed objektov, lansko leto pa smo pričeli tudi že z obnovo mostu in začetkom obnove ceste. Začetki BPT-ja segajo v leto 1885. Gre za industrijsko območje z bogato zgodovino in arhitekturno dediščino in kot tako tudi v celoti industrijsko oziroma spomeniško zaščiteno območje. V Tržič smo prišli leta 2001, po kar enem takem kriznem obdobju za tekstilno industrijo. Takrat se je pač odvijala na tem dvorišču tekstilna proizvodnja, s tem, da je na kompleksu dimenzioniranem za približno 1700 zaposlenih delovalo samo še okrog 130 delavcev, razpršenih po celotni lokaciji, po različnih oddelkih, glede na to, kar je zahtevala pač tekstilna industrija, da je se še ohranjala. Glede na to, da se daljšo več desetletij pač ni posodabljalo ne objektov, ne same tehnologije, pač ta bombažna predilnica in tkalnica kot taka ni sploh več mogla delovati na tem območju in nujno je bilo združitev z drugimi tekstilnimi dejavnostmi, na splošno je bila ta v zatonu v tistih letih. Treba je bilo pač se odločiti in seliti na ustreznejšo lokacijo. Zdaj, direktor, gospod Žibert Stojan, takrat se je zavedal močno, da je to dvorišče, ki je pač ostalo z nekaj manjšimi solastniki in nekaj najemniki, treba oživiti. Vedel je tudi pač, da je potrebno zgodbo reševati kot celoto na celotnem dvorišču, ne pa razprodati po delih, kar bi pač privedlo do tega, da se del območja ne ohrani in pač začne propadati. Ja, glede na to, da je lokacija BPT-ja dokaj ugodna za mesto Tržič, praktično se nahaja tik ob starem delu mesta, kjer so vse pomembne te inštitucije, večje, od banke, upravne enote, občine, postaje, gostiln, zdravstvenega doma. Je tudi kar nekaj najemnikov, uporabnikov prostorov z zelo različnimi dejavnosti. Tudi iz drugega širšega območja so prišli pač v naš industrijski kompleks. Dejavnosti so pa zelo različne. Glede na to, da je tu Tržič nekje v srčju Gorenjske, kjer so praktično na dosegu 30 minut vsi biseri od Bleda, Kranjske gore, vsega, se je razvila neka blagovna znamka Balkan Campers. Oni so v bistvu začeli v naših prostorih, oziroma zelo začetki v naših prostorih. Zgodba Balkan Campers sega 6-7 let nazaj. In sicer ni zrašla na mojem zevniku, ampak je na zevniku mojega poslovnega partnerja zrasla. On je eno leto potoval po svetu in ugotovil, da je to najboljši možen način potovanja, premikanja z enega konca na drug konec in da vse sabo voziš. Se pravi, on se je odločil, da naredi rentarsko podjetje na osnovi starih kombijev. In takrat se je najina skupna zgodba že začela. On je sprva kupil 3 kombije, ampak ugotovil je s časom, da dejansko rab nekoga, ki za te kombije skrbi. To so pač kombiji stare Volkswagenove narave, od 30-40 let naprej stari, in taki kombiji rabijo ogromne ljubezni in dejansko tudi z ljubeznijo mislim enega vzdrževanja. In posledično jaz že od nekdaj se ukvarjam s temi kombiji. Moj prvi avto je bil praktičen Volkswagen Transporter, preurejen v bivalni avto.
In na ta način sem jaz praktično spoznal mehaniko in vse te stvari, kar se tičejo starih kombijev. Ta trenutek sva midva z poslovnim partnerjem Nejcem začela sodelovati. Jaz sem praktično izdeloval kombije, on je kombije oddajal. In posledično je prišlo do tega, da sva ugotovila, da dejansko en brez druga ne moreva funkcionirati in sva ustanovila podjetje Balkan Campers. Kaj ima pa Tržič pri vsem temu največjo vlogo? Da rečem, moj prvi kombi je ratoval prav v starem poslopju BPT-ja. V BPT-ju sem se dogovoril za ugodno najemnino, oddali so mi nadstrešek in v tem nadstrešku sem jaz imel pospravljeno ves material, ves orodje in praktično ta prvi kombi tudi tam naredil. In od takrat naprej je šlo samo navzgor. Tako da ja, jaz sem BPT-ju in BPT kompleksu zelo hvaležen, da sem imel sploh priliko kje ustvarjati in začeti svojo dejavnost. Torej, ko sem se preselil v Tržič, sem bil mnenja, da je tako daleč in da ne vem, kako bom sedaj brez tega strogega centra nekega mesta, kot je Ljubljana in ne vem kaj, vendar ugotavljam vedno bolj in bolj, da je lega idealna, tako za podjetnike, tako za obiskovalce, kot tudi morda nekatere nove industrije. Namreč do avtoceste je nekaj minut in potem si v dobrih 20 minutah v središču Ljubljane, kjer je zopet vse na voljo in večkrat se sam podam celo 3-krat na dan v Ljubljano in nazaj na različne dogodke, sestanke in podobno in ugotavljam, da to je idealna bližina živeti v naravi in hkrati biti v centru mesta. Torej, prav gotovo bi vas ali nekoga drugega peljal v Dovžanovo sotesko čudovito dolino, kjer, bom rekel, se morda nek ameriški Grand Canyon skrije pred tako lepoto. Čudovita reka, mostovi in sedaj, ko je pač nekoliko tudi preurejena, je to enkraten dogodek za vsakega obiskovalca. In potem na koncu doline se lahko povzpneš bodisi na en ali drug vrh in dejansko ti ostane dan ali morda celo več dni v neverjetnem spominu. Torej, verjamem, da bo Tržič ostal zelena oaza lepote in miru in hkrati izziv vsem, ki iščejo tudi nekakšno rekreacijo in turizem nekoliko drugačnega tipa, ne toliko masovno, ne toliko morda nekakšnega meščanskega turizma, vendar tako imenovani ekoturizem lepote gora, lepote okolice in dejansko na tem majhnem koščku je toliko stvari, da verjamem, da bo tudi čez 50 let Tržič ostal oaza zelenih prihodnosti, oaza nekih najlepših lepot narave in kontaktov med ljudmi in dejansko tudi neka velika sreča za obiskovalce.